Na 5. Jurjevem festivalu kulinarike in domačih obrti v Slovenskih Konjicah, ki se odvijal v nedeljo 27. junija 2021 v mestnem jedru, so se predstavili lokalni ponudniki na različnih stojnicah. Dogodek so tretjič pripravili v sklopu občinskega praznika Občine Slovenske Konjice, predtem so ga izpeljali ob tradicionalnem jurjevanju, ki ga je tudi letos žal izpodrinilo stanje zaradi razglašene epidemije koronavirusa. Prireditev so pričeli s taktiko račnic konjiških godbenikov, ki se jim je pri eni od skladb pridružil tudi konjiški župan Darko Ratajc z ritmom na činela. Na stojnicah se je sicer predstavilo 15 ponudnikov iz turistične destinacije Rogla-Pohorje, ki so predstavili izdelke z znakom kakovosti Okusi Rogle. Gostilna Grič by Andrej Smogavc, vinska klet Zlati Grič, Mavita kmetija Lopan, lesena očala FJ Produkt, Društvo kmečkih žena Zarja, Bistro Polenta, Memu Winery, izdelki iz lesa Jože Onič, Eko kmetija Korenjak, vinogradništvo Celcer, Zeliščni vrt Majnika, Sandrinas unikatni izdelki, Sonja Žiga, kmetija Grajskop in kmetija Kamenik. Tradicionalna prireditev na mestnem trgu oživlja zgodbo o vitezu Juriju na belem konju, ki je mesto odrešil pošastnega zmaja iz Konjiške gore. Prireditev v mestnem jedru je okusno dopolnil 5. Jurjev festival kulinarike in domačih obrti. Naše babice in dedki še danes pripovedujejo o tem, da je Konjiška gora znotraj votla. V njej je bilo gorsko jezero, v katerem je živel zmaj, ki je rjovel in divjal po jezeru. Ljudje, ki so živeli ob vznožju gore, so se zaradi nemirnega zmaja začeli bati, da bi se gora razpočila in da bi voda zalila njihove domove in rodovitna polja. V skrbeh so se zatekli k bogatemu graščaku po nasvet. Svetoval jim je, da bi se strašnim zmajem pogodili. Ljudje so se razveselili pametnega nasveta in se naslednji dan odpravili na goro. Ko so zagledali strašno pošast, so onemeli od strahu. Nazadnje se je eden izmed njih le opogumil in zmaju razložil njihove prošnje. Tedaj je iz zmajevih ust zadonela zahteva: miroval bom, če mi vsako leto na Jurjevo pripeljete 6 konjiških devic. Ob misli na zmajevo zahtevo jih je spreletel srh. Po kratkem posvetu so zahtevo sprejeli, če so hoteli rešiti svoje domove in celotno dolino. Domov so se vračali z mešanimi občutki, saj niso bili prepričani, če so ravnali prav. Bili so veseli, da so rešili sebe in Dravinjsko dolino, žalostni pa so bili zaradi 6 mladenk, ki jih bodo vsako leto na Jurjevo morali darovati pošastnemu zmaju. Državljani so vsako leto morali žrtvovati svoje mlade hčere, da so ohranili življenje in svojo ljubljeno dolino pred poplavo.
ko je prišla na vrsto graščakova edinka. Da začelo skrbeti in srce se mu razmehčalo nad dosedanjimi žrtvami. Razmišljal je, kako bi rešil hčerko pred zmajem. Na Jurjevo so žalostni prebivalci Dravinjske doline v dolgi procesiji zmaju zopet pripeljali 6 nedolžnih deklet, med katerimi je tokrat bila tudi graščakova hči. V gori je strahovito zagrmelo in zabučalo, kajti zmaj je znova hotel požreti 6 dravinjskih lepotic. V istem trenutku pa je na belem konju prijezdil sveti Jurij, ki je zmaju presekal vrat in tako rešil konjiška dekleta in prebivalce Dravinjske doline pred strašnim zmajem. Graščak pa je bil tako vesel, da mu je v zahvalo pod goro dal postaviti cerkev svetega Jurija. Prebivalci Dravinjske doline so se še dolga leta spominjali teh dogodkov in v spomin so tudi izbrali svoj grb belega konja na zelenem polju in modrim nebom nad njim. Trg so poimenovali Konjice, goro, kjer je nekdaj prebival strašni zmaj, so poimenovali Konjiška gora. Pred jezerski izvir so zvalili ogromno skalo, ki se v spomin na nedolžne mladenke imenuje Gospodična.